For sure not. Cool. Quindi se ne zoom ci sta ci. Spostami lo zoom, ok. Come to bum shoe. Come to bum shoe. Come. The little Mario. But. My kurac. Nič nimajo, čakajo, da bojo po pički dobili, nič drugega. A je? Jep. Nič nimajo. Kako se počutiš, mi povej, bomo malo vaje, če ti noge malo raztegnem, ti raztegnem malo noge. Da, ne preveč dobro. Malo da jih prekrvavimo, češ? Kaj? Da se malo prekrvavijo, jih malo raztegnemo. Ja. No. To imaš ok. Čak, skozi, kar skozi ima. Čak, čak je bomo, čak je. Moramo malo vajati, tako je. Se ne bomo dosti, malo bolj sem. Da se ti malo prekrvavijo. Kako se pa tlaki počutiš, kako je tukaj v redu? Ko pa zgornji del je v redu, ali čem ti malo poravnati, kako ćemo? Čem ti malo zrihtati zgornji del, ali je v redu, tako ko si? Kje je zgornji del? Ja, tu, tlale, tule. Tam, ko imaš trebo, glavo, pa vse tu. Lahko te malo potegnem višji gorčičeš, ampak ne vem, ali ti je v redu zdala? Da se ti vidiš to ta zadnji tešnjo. Katero, kaj? Tista... Peder... Se nimaš nič tam. Kater feder, kater feder? Ta, prvi očesu. Kaj? Kaj?
Kakšen kaj je depr včeraj? Se ga stalno rihta, več, več je. Ne. Feder pri očesu. Tu pa ne vem, ko ga... Ben so leto ga zamenali. Feder pri očesu. Jo. Kaj pa je tu feder pri očesu? Koga je pa tu, vej? Kaj je pa tu za ena? Za deva? To še nisem slišal, za feder pri očesu. Feder pr očesu so ti zamenjali. Zelo zanimljivo je. Si pa zelo ilustrativen, ne? Zelo ilustrativen si. Zelo znaš lepo opisati. Jaz grem na stranišče, počak. Da mi ne boš očul, počak. Na stranišče grem, počak. Feder pri očesu. Pravim, da grem na stranišče, da mi ne boš ušel, počakam. Ne. Počakam, da grem na stranišče. Zdaj mi pa razlaš, kaj je to feder pri očesu. Ajde, da slišmo, kaj je to. Daj povej, kaj je to feder pri očesu. Da se še jaz naučim. Nauči me, kaj je feder pri ušesu. Mačka na štoli, jaz ne vem, če tole urejeli. Kdo bo pa mene naučil, kaj je to feder pri očesu? Kaj praviš? Kdo bo mene, meni razložil? Ne vem, ti veš, ti veš te stvari, ti poznaš te stvari, jaz jih pa ne, ti moraš mene naučiti. Pa ne vse veš. Čisto se ga ne vem. Ti povej, kaj je feder pri očesu.
Oče, ampak feder pri očesu praviš? Feder pri očesu? Dobro, se spomnim, malo se spomnim, ja. In praviš, da se ti ga leto zamenal. Kaj če ti prinesem feder, a ti bi en feder, da ti prinesem? Drugič, ko bom prišel, ti bom eno gumico prinesel. Kaj pa gumica bi bila dobra? Men tudi se nagaja. Kar dobro si, kar dobro zgledaš, kar dobro je. Tudi bom odrešil vse. Kako je pa kaj s kašanjem, se kaj boljš počutiš, se malo bolj se počutiš zdaj, ne? Vidim, da tako ni več, še vedno je hudo, ampak ni tako več. S kom? S tistim, ki si kašal, ki si kašal, ki si se dušil tako. A ja? Ja. Ja, zdaj me ni že dolg dajalo. Je malo boljš, ne? Me je kar nekako pardoniralo, ne? Ampak tu še ni pozdravljeno. Ja, to je pa res. Čakaj, da mi se neki pogleda, da vidim, če sem jaz spomnil. Edr pri očesu. Ja, ampak take stvari ne obstoje, vati. Tu ne obstoje, Fedr pri očesu. Tu ne obstoje. In še nisem slišal. Ne, ne.
tu je tebe nekdo nategnil, nekaj ti je nekdo govoril ene ustvarije, nekaj tanke, ki tu ne obstoja tako. Je pa se vedel to. Jaz nisem vedel tega še nikoli, nikjer. Tu ne obstaja. Tu ne obstaja. Tega ni. Pa bo pozabil najda. To jaz... Jaz še nisem slišal za feder pri očesu. Aha, veke dol, praviš, veke dol. A ja, feder pri očesu, da so ti ga zamenali. Mislim, da feder pri očesu ti bo še nekaj časa delal, da bo še kar nekaj, da te bomo zrihtali, pa da boš lahko domu prišel tudi. Da bo vse ok. Še kakšno ribo boš jel. Jo, Madara. Feder pri očesu. Ne vem, ne za feder pri očesu. Si pa zelo ilustrativen, ti. Jaz moram je domov, te zaprejo zdala, lepo te je bilo videti, pa se spet vidimo jutri, verjetno. Ne vem, po jutršnjem lahko pa tudi jutri. Tisto zadevo moram končati, ki je narejeno zdaj tu se. Pa mama. Televizija je. Ribe maja. Adio. Grem. Adio, grem, ko bo je zaprl. Zapira je po noč. Adio. Res. Adio. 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 Dar se, je dobro, vidiš kaj televizijo? Adio. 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 Se vidimo. Adio. Jutro morda pojutrišnjem pridem. Adio. Adio. Pa te pa domov dobimo, pa jaz tudi karto kupim, pa bomo skupaj ribe lovila. Ja. Adio.